En lep dober večer. Dobrodošli na tretjem zaporednem ponedeljkovem večeru. Z nekaterimi se vidimo prvič, ampak vendarle vsak večer je svoja celota. Vsi tisti, ki pa boste uspeli te tri celote povezati v eno večjo celoto, toliko bolje. V prvem večeru smo na tem prostoru gostili doktorja Petra Skoberneta, ki nam je ponovil misli o tem, da naravo varujemo predvsem zaradi samih sebe, zaradi čisto egocentristične logike človeka. Prejšnji teden smo čez cesto v Tolminskem kinogledališču gostili dr. Lučko Kajfež Bogataj, s katero smo iskali in tehtali med optimizmom in realizmom, ki nas v teh dneh preveva v luči podnebnih sprememb, v luči vodnih režimov posočja, v luči vodnih režimov prihodnih let. No, danes je pred nami tretja tema. Tretja tema se na nek način oddaljuje od narave, po drugi strani pa približuje človeka naravi. Govorili bomo o skupnostnem upravljanju. Skupnostno upravljanje je dediščina človeštva, povezanosti človeka z naravo in način, kako se je človek naučil sobivati z naravo, tako da ga narava ni kaznovala, ampak mu je podarila tisti košček, kolikor je bil potreben za preživetje. Današnja gostja je dr. Nevenka Bogataj, ki je po svoji primarni izobrazbi gozdarka, sicer pa zaposlena na Andragoškem centru Slovenije. In naj povem, da ko smo iskali teme za to trilogijo, za ta tris, sem se z Nevenko povezal in sem ji predlagal, da danes govorimo o tej temi, ne da bi vedel, da je pred kratkim izšla knjiga, publikacija, zbornik prav na temo Sren, na temo skupnosti, ki so namenjene prav v tem vprašanju, o katerem danes govorimo. Ne dvomim, da je gospa Nevenka človek, ki je v svoji bogati karieri in z interdisciplinarnim pristopom prava, da vas bo skozi teorijo in prakso popeljala do zanimivih vprašanj, s katerimi bomo tudi vas soočili in se pogovorili ob koncu. Ob samem začetku pa v luči tega knjižničnega ekosistema predajem besedo gospe Nevenki, da nas popelje skozi srenje ali do njih. En lep dober večer vsem in lepa hvala, da ste se odzvali na današnje povabilo knjižnice in posoškega razvojnega centra v tako velikem številu. Pomlad prebujamo vsi skupaj in si želimo dobrih novic po enem dolgem dveletnem obdobju. In če kdo, potem ravno agrarne skupnosti, seveda tudi v vašem koncu Slovenije, veste, kaj je ena vztrajnost, potrpežljivost, en pozitiven pristop. Predstavili bomo danes knjigo, prvo na tem področju, nosi naslov Slovenske srenje kot izročilo in priložnost in je dejansko prvi zbornik o takem načinu gospodarjanja za zemljišči. Ta zbornik je izdalo kmetijsko ministrstvo ali pa ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Kar težko ga je bilo narediti. Napisali pa ste ga predvsem vi oziroma praktiki iz cele Slovenije. Moja malenkost je bila samo urednica, res pa tudi pobudnica te knjige in pravzaprav tisti člen, ki je po precej makadamski poti pripeljal knjigo tudi do tiska. Zato ima tiskana verzija tudi še kakšno napako. K sreči pa obstaja tudi spletna verzija, kjer smo pa poskusili napake odpraviti in je seveda lahko potuje dlje kot samo tukajle med nami. O čem bom danes govorila? Seveda o zborniku, kot sem rekla. In s posebnim poudarkom na primerih iz vašega konca. Najprej o zemljiščih, kakšna so ta zemljišča, seveda sami dobro veste, ne pa vsi. Zato bo morda tiste, ki agrarnih skupnosti in njihovega, te tradicije, tega izročila in pa tudi priložnosti, ki iz njih izhaja, ne poznate. Nekaj besed o skupnosti. Namreč posameznik je
minljiv, skupnost pa ni minljiva. In kadar govorimo o gospodarjenju zemljiščih, seveda si prizadevamo za trajnostno gospodarjenje. Trajnostno gospodarjenje ima veliko definicij, veliko opredelitev, bistveno pri tem je pa, da traja skozi več generacij. In agrarne skupnosti so ena najstarejših avtohtonih domačih oblik organiziranja skupnosti. Zato je so vredne, da spregovorimo nekaj o skupnostih. Seveda potem tudi o vaših primerih. Zato posebej pozdravljam tiste, ki ste iz teh skupnosti, katerim sem morda elektronsko pošto poslala za vabilo, ne poznam pa obrazov. In tudi vi morda danes srečujete me prvič. Pravzaprav pa na tem primeru bom skušala zaključiti ene modrosti, ki iz agrarnih skupnosti, in iz te res bogate in res dolge tradicije prehajajo na mlajše generacije, ki o njih morda niso veliko slišale, ki morda so do njih kritične vsak na svoj način. Naj pa že prav na začetku povem, da pravzaprav cela Evropa išče modele organiziranja, ki bi presegli posameznika in njegove pravice, njegovo svobodo, presegle državo, ki je dober organizator, pa ima vendarle veliko šibkih točk in pomakljivosti, agrarne skupnosti in skupnostni način organiziranja pa je nekje vmes, nad posameznikom pa pod državo, bliži vsakemu od nas, pa vendar ne tako oddaljen, kot so državne inštitucije. Zato je ta vmesna plast zelo, bi rekla, veliko vredna in si zasluži nekaj pozornosti, nekaj premisleka in tudi pogovora. Morda bi želela poudariti tudi, da so se agrarne skupnosti skozi čas same po sebi zaradi zelo težkih okoliščin prilagajale. Ampak tudi v boljših okoliščinah in zdaj le se pripravlja nov zakon, ki jim odpira vrata, ne morda še v vsem, kot bi želeli, ampak v mnogih pogledih, tudi same še naprej, tudi v boljših okoliščinah pravzaprav prilagajajo pravila neki realnosti in ne čakajo nekih usmeritev z državne strani. Seveda si bi zelo želela, da vas s kakšno mislijo, s kakšno besedo, stavkom, čim bolj izovem, da na koncu pravzaprav izrazite nestrinjanje, strinjanje, dopolnitev, svoj vidik, skratka nek odmev. To je pravzaprav moj največji moja največja želja danes, da ko jaz utihnem, pravzaprav spregovorite vi. Torej, najprej res o knjigi. To je prva monografija. Preko 100 avtorjev je prispevalo vanjo in opisalo primere z vse Slovenije. Se pravi, ne samo z Goriške, ampak tudi z Dolenjske, na Gorenjskem sploh. Skratka, ta kraški svet, ki pokriva ali pa dve tretjini Slovenije, je pravzaprav kraške podlage, ki je silno občutljiva za sušnost in vemo, da s podnebnimi spremembami, sploh kot ste na zadnjem srečanju spoznali, je to ena od, bi rekla, globalnih groženj, ne, ki jo moramo nekako, na katero se moramo znati odzvati in kdor s tem živi, o tem že zelo veliko ve. Ne. Agrarne skupnosti pa so tisti tihi del javnosti, ki formalne moči doslej ni imel. S priznavanjem lastništva, s težo lastništva, pa to moč, na nek način tiho moč ima. Sploh v prostoru, ki meji na druge države. Ne samo pri vas, tudi na Gorenjskem, tudi recimo na meji s Hrvaško. In nekaj agrarnih skupnosti v tem zborniku je opisanih tudi iz Prekmurja. Pri njih zadeva deluje zelo drugače. Če jo res z velike razdalje pogledamo, pa po podobnih načelih. Pravičnosti, skupnega dela, skupnega lastništva, ki ni isto kot solastništvo. Skratka, gre za eno zalogo znanja in modrosti, veščin, kako sodelovati med seboj in kako skupnost sodeluje z naravnim prostorom.
To je zelo drugače, kot so pravzaprav, kakor smo že moja, sploh pa tudi naslednje generacije, vajeni, kjer država pravzaprav organizira inštitucije, ki implementirajo znanstvene ugotovitve in z najboljšimi nameni neko organizacijo dela, ki pa drugačna od organizacije agrarnih skupnosti, kjer so se ljudje povezali skupaj z nekim, z več motivi ponavadi. Zato je ta oblika skupnostnega upravljanja pravzaprav ena referenčna točka, ki je preživela tako vojne, kot različne države, torej različne jezikovne, organizacijske, finančne, šolske ureditve. Že mora biti zelo racionalna, da je to zmogla, da so to pravzaprav prejšnje generacije skozi več generacij pripeljale prav do današnjega dne. In to na različne načine. Včasih so se za dolgo obdobje, ko so bile razlaščene in formalno ukinjene, pa so obstale, so torej delovale neformalno, nevidno, tiho, ampak so delovale. Zato pravzaprav po toliko desetletjih nihče ni pričakoval, da obstajajo. In ko smo dali prvo pobudo, pa jih vprašajmo, če se bodo predstavile, je bilo rečeno, kdo bo pa kaj pisal, sej ne bo nihče pisal, a ne? 5-6 boš prispevkov dobila, kakšna knjiga, a ne? In v enem mesecu je prišlo 80 prispevkov in nekateri so bili napisani na roko. Moram reči, da na ministrstvu kot financerju te knjige in pa založniku so bili zares šokirani. Po drugi strani pa enako tudi mi, kajti s temi besedili, da smo jih na nek enoten skupen imenovalec v obliki jeziku uredili, smo tudi mi imeli kar precej dela, čeprav bi rekla takega zanesenega, brezplačnega dela. Ne? Ampak, ko naletiš na referenčno točko, ki ima tako globoke korenine in tako svetlo prihodnost, pravzaprav noben pomislek ni utemeljen. Ljudje z vaših krajev, gospod Šimac, seveda mnogih se ga boste spomnili, so bili tisti, ki so takoj po osamosvojitvi, torej v 90-ih letih, prvi dosegli ponovno priznanje te oblike gospodarjanja in skupnostnega dela. In njegov argument je bil, da so to izraz vitalnosti vasi. Da so jusi, komunele, 12 izrazov obstaja zaenkrat v Sloveniji. In Slovenija je izjemno bogata, pravzaprav tudi v terminološkem smislu, s tovrstnim načinom medsebojnega sodelovanja, kljub konfliktom, a ne? Ampak sodelovanja, ki teče skozi čas. In ta izraz vitalnosti slovenske vasi v težkih, bi rekla, proizvodnih pogojih je zelo pomemben signal državi. Zlasti zato, ker teritorij ni mobilen, mi smo mobilni, trajnostna mobilnost je trenutno aktualna, ampak nekdo, ki za ta teritorij skrbi, tudi če je strm, tudi če je neproduktiven, ne da veliko dohodka, terja pa ogromno garanja, kar vi veste verjetno še bolj kot jaz, ki sem samo to brala in urejala, je zagotovo element vitalnosti našega prostora. In če sem lahko kar direktna, gospod minister je v resnici osebno podprl, ko je prebral te prispevke, da knjiga izide. Sicer ta knjiga ne bi izšla. V čem so zdaj te agrarne skupnosti ali pa komunele, jusi, srenje, sosednje, je bilo rečeno tole v Brginju, tako zelo posebne? Se jih jemljamo kar kot za nekaj samoumevnega. Ne? Zelo posebne so potem, da so pravzaprav skupnostne, da ne gre za vsoto posameznikov, ampak gre za neke odnose med temi posamezniki. V vsaki vasi malo drugače. V bistvu gre predvsem za moške predstavnike, tako da pravzaprav najbolj ni presenečenje, da danes v dvorani prevladujete moški. In to je pravzaprav na srečanjih redko. Tudi delovanje je po vsej Sloveniji in tudi po Evropi
z evropskimi državami sem to obliko organizacije kar precej primerjala, povsod enako in spet na nek način posebno. Voljeni predsednik, upravni odbor, nadzorni odbor, letno srečanje vseh članov in ena velika vztrajnost, ena veliko izražanje odgovornosti drug do drugega in do prostora, do zemljišč, do gospodarjenja z njimi. Zato je bilo, bom spet rekla, čisto iz izkušnje na ministrstvu veliko presenečanje. A res, a nič ne zaslužijo? Ja, prispevkov, 80 agrarnih je predstavljenih, kažejo, da kakšnega velika zaslužka ni. Če pa že je, se pa ne deli v žepe. Investira se v skupnost, v infrastrukturo, v ceste, gozdne ceste, vlake, v recimo v vašem prostoru sirarne ali pa kapelice in tako naprej. V vzdrževanje nečesa skupnega. Tudi v recimo otroška igrišča, če se spomnim zdaj na nekatero. Skratka, na nič se ne zasluži, veliko se dela in še tisto, kar se zasluži, se v bistvu investira v skupno. To je nekoliko drugače, kot smo zdaj vajeni, da v bistvu državni uslužbenci imajo 8-urni delovnik, od tam naprej jim ni več treba, in tisto, kar prislužijo, gre v nas žep. Skratka, knjiga je nastala pravzaprav z željo po enem vpogledu, kaj se dogaja na terenu, da bi posodobili zakon, na katerega je bilo veliko pripomb in za katerega je bil glavni sogovornik združenje predstavnikov agrarnih skupnosti. Jaz sem bila povabljena samo kot strokovnjak in je pravzaprav rezultat tega dela tale knjiga. Predstavitev vam bom pustila in tukaj le spodaj je spletna stran, na kateri je zbornik možno tudi dobiti. No in zdaj nekaj o zemljiščih. Seveda v alpskem prostoru ne preseneča, da so to strma zemljišča, v velikem deležu tudi neplodna, neproduktivna, tudi nedostopna. Nekateri so navajali hude plazove. Les, ki leži v grapah na strminah, ki je nedostopen ali pa je nesorazmerno veliko stroškov, da se ga pospravi in tudi nevarnega dela. Večinoma gre pri teh zemljiščih poleg neplodnega sveta za gozd, pašnike, travnike in tudi zemljišča pod zaščito narodnega parka ali pa krajinskih parkov, naprimer, ali pa posebnih območij, posebej zaščitenih ob Soči ali pa tudi recimo na Savinjskem ob Savini, poplavna območja. Samo gozd je tisti, ki da nekaj dohodka. Če ga je dovolj za kakšen dohodek. Običajno gre predvsem za drva in takoj tukaj pri pridobivanju recimo drv tudi nekega dohodka nastopi vprašanje distribucije. Rekli smo že, da pravzaprav večina nekih koristi se vloži v vas kot celoto, torej se na ta način skupnost do neke mere izogne konfliktom, prepirom, želi po nekem dohodku. Zato je ena posebnost ali pa ena modrost teh skupnosti, da so se na ta način pravzaprav tudi ognile konfliktom. Če je šlo vse za skupno, je bilo pravzaprav skupna korist. To boste vi več o tem vedeli povedati, ampak v vsakem primeru, v vsaki skupnosti, agrarni ali pa ne agrarni, ali pa naših službenih skupnostih, je vedno razmerje med vložkom in koristmi tista tehtnica, ki nagne v naše zadovoljstvo, če je lepo uravnoteženo, ali pa nezadovoljstvo, če koristi niso pravično porazdeljene, glede na vložek. V naši družbi trenutno velja, ali pa je veljalo zelo dolgo obdobje, ena, bi rekla, mantra enakosti, s katero se zanesljivo vsi strinjamo, nihče nima nič proti nej, ampak ta enakost je lahko tudi nepravična enakost. In ko smo preučevali ta načela, ko ste rekli,
tudi kakšen utrink iz teorije, ne, je pravičnost močnejše načelo od enakosti. Oba sta pomembna. V Sloveniji celo v primerjavi z drugimi državami je enakost najvišja v Evropi, Ginijev indeks recimo to kaže, ampak vendarle je za skupnost, da traja skozi generacije, bolj od enakosti pomembna pravičnost. No, pa sem že pri skupnosti in sem že nehala zemljišči govoriti. Lejte, 11 skupnosti vašega prostora, ki jih boste tole takoj spoznali, jaz mislim, da morda iz kakšne agrarne skupnosti je tudi kdo tu, ima zelo velike površine gozdov, tukaj so približne, zaokrožene, ne povsem točne, ampak za v primerjavi z drugimi lastniki gozdov v Sloveniji, posameznimi, so to ogromne površine. A ne? Zato je zelo hitro odločevalci zdrsnejo na tem podatku, joj, kakšna površina, joj, kot so to eni bogati lastniki, a ne? Veliki bogati lastniki. Zato se na tem primeru lahko zelo dobro naučimo, kako posamezen podatek zavaja. Namreč velik del teh površin, smo že povedali, so skalovja, nedostopne strmine in to ni neko bogatstvo, ki bi ga bilo treba noro obdavčiti, da ne bo kakšen neenak v tej državi. A ne? Tule ob robu je povzeto, kaj so avtorji teh primerov navajali za značilnost skupnosti. Da večinoma ne gre za solastnino, ker je, za tiste, ki morda tega ne veste, zakon o vračanju oduzetih lastnine zahteval, torej pritisnil na neko obliko skupne lastnine z nekimi pravnimi pravili, ki se z realnostjo niso ujemala. Morajo biti solastniki. In seveda, člani agrarnih skupnosti so se poskusili temu prilagoditi in so sistem nakopali obupno stroško, obupno poti, obupno enega dela in prepričevanja pravnih, bi rekla, inštitucij, da tukaj nekaj ne deluje. Ne? In to je trajalo desetletja, tako da pritisk na agrarne skupnosti ne samo iz slabe, da bi nekdo to slabo želel, ampak iz neznanja, iz nevednosti, je bil zelo velik. Zato je pomembno, da o tem govorimo, da se o tem tudi vi pogovarjate še kdaj in več in zato je pomembno, da je tak zbornik izšel, ker pravzaprav pokaže nas šibkosti, zaradi katerih so agrarne skupnosti kar veliko pretrpele in ogromno investirale na lastnih hrbtih. Očitek drugih strok, tistih, ki se ukvarjajo z gospodarjanjem, je, da so lastniki večinoma neaktivni. To so starejši ljudje, ki niti niso opremljeni in ne delajo. Ta knjiga jasno kaže, da so agrarne skupnosti, ne glede na starost članov, ne glede na lokacijo v Sloveniji, zelo aktiven lastnik. Ne samo, da se med seboj dogovarjajo in to tudi uspejo se dogovoriti, ne neskončno dogovarjajo brez učinka, ampak se dogovorijo, dosežejo konsens, kar sploh ni lahko. Vsak med nami ima nek interes, ki ga želi uveljaviti. In doseči konsens je veliko in trdo delo. Ampak tudi za fizično delo gre, da vzdržuješ površino in to v nevarnih okoliščinah, na veliki površini je veliko dela. Velika večina je včlanjena v združenje predstavnikov agrarnih skupnosti, ki pa zastopa agrarne skupnosti v komunikaciji z odločevalcem. Zato je pomembna inštitucija, predstavniška inštitucija. No, ampak ne samo aktivne, tudi delo, če samo preberete kaj vse, ne dopušča, da agrarnih skupnosti ali pa članov agrarnih skupnosti, preteklih, sedanjih in bodočih, ne bi zares spoštovali. Nekatere so bile pa tudi javno nagrajene. Nagrade je doslej delil samo Zavod za gozdove, tudi drugod, ne samo na Goriškem, tukaj le na severnem delu Goriške. Zato je to pravzaprav ena inštitucija, ki najbolje pozna prakso
in se tudi zaveda dobrega sodelovanja z njo in z lastniki gozda. Ne samo zaveda, tudi javno zaveda, da tako rečem. No in zdaj smo pri vaših primerih. Zanesljivo o njih vi lahko več poveste. Jaz tukaj le prikazujem na nek način samo tiste besede, ki so v besedilih. In sicer, če gremo pravzaprav z severnega konca, v Trenti 30 članov oživljate, oživljajo, a ne? Izpostavljajo kompleksno gledanje, se pravi, ravnotežje med ekonomskimi koristmi, socialnimi koristmi in pa ekološkimi koristmi. To je kompleksno gledanje, ampak tisto gledanje, ki nas pripelje daleč in ki mladim ni nerazumljivo, ker poznajo koncept trajnosti, dolgoročnosti, materialne skromnosti, pa v bistvu nematerialne zahtevnosti. A ne? Skupna značilnost, v tej zadnji alineji pri agrarni skupnosti vasi Trenta je zapisana skupna značilnost vseh agrarnih skupnosti, ki so jo ravno v Trenti najlepše ubesedili. Prenesti neko izročilo na bodoče generacije. A ne? Kljub takim velikim vrzelim, ki so bile v zgodovini odzem, ukinitev formalne in tako naprej. Agrarna skupnost Poljubin, a ne, ima nekaj zemljič na planini in nekaj okrog vasi. Še pasajo, še teče proizvodnja, pašna skupnost je na teh zemljiščih aktivna in plačuje simbolično zakupnino. Sicer pa, kot smo rekli, zaslužek gre pravzaprav za investicije v infrastrukturo. So pa tudi izpostavili ovire. In te ovire so verjetno domače vsem. Ne? Nerazumevanje pravnih služb, vse to, kar smo pravzaprav že omenili, in pa tudi težko usklajevanje z drugimi službami, ki v prostoru vplivajo. Elektrifikacija, gospodarjanje z vodami, zelo verjetno tudi turizem. Log je robidišče. 730 hektarov, zlasti bukovih gozdov, pa travnikov seveda in pašnikov. Ne vsi člani aktivni, a ne? Ampak vendarle veliko članov. Lahko, da je tako veliko število tudi zaradi dedovanja, ki ne gre iz skupnosti na skupnost, se pravi iz vasi na vas, skozi generacije, ampak na posameznike. A ne? In z pravili dedovanja se članstvo v bistvu drobi, včasih na hišo ali pa tradicionalno vezano na hišo, je zdaj vezano na posameznike, kar predstavlja ponekod, recimo predstavljate si v Kamniku, meščanska korporacija Kamnik. To je zdaj mesto, to nekoč pa je bila edina meščanska korporacija, tudi v bistvu registrirana kot agrarna skupnost. Vloge lobidišče izpostavljajo, da sodelujejo z deležniki v prostoru in si seveda prizadevajo za razvoj turizma. V agrarni skupnosti Livek na pobočjih Matajurja veliko parcel, 96 članov, lahko si predstavljate, da se je težko usklevati, ampak oni pravzaprav investirajo tudi v izobraževanje. Tista izobraževanja, ki konkretno koristijo razvoju kraja. Bodi si o varni sečni in gospodarjanju z gozdom ali pa čem drugim. Tudi oni so bili nagrajeni kot najbolj skrben lastnik gozda in tudi oni, kot v Trenti recimo, v tem besedilu izpostavljajo, kaj je sploh njihovo poslanstvo, kaj je njihov smisel. Ne dohodek, čeprav tudi dohodek. Ampak poslanstvo je trajnostno gospodarjanje z gozdnimi kmetijskimi zemljišči in skupnim premoženjem. Gospodari. Ne? Ovire pa seveda kar velike in to pravzaprav tiste, ki jih postavlja država, ne sami med seboj. Agrarna skupnost Čez Soča, to je ena največjih
in tudi tistih, ki so poleg vsega že naštetega na razpisih uspele pridobiti sredstva, zelo velika sredstva, na več razpisih, da so zgradile gozdno cesto. V vaših razmerah zgraditi gozdno cesto vejo samo tisti, ki so se tega lotili. Tudi oni so bili nagrajeni in to sploh ne samo enkrat, ampak dvakrat, 2006, 2014 se mi zdi, da je tale številka, na vsak način aktivni in tudi vključljanjeni v združenje in v komunikaciji z različnimi deležniki. Ne. Odpirajo v besedilu oviro, ki jo danes še nisem omenila in sicer kaj je s tistimi, ki so člani, pa ne živijo v svoji vasi, v svojem kraju. Uradno so člani. In podobne dileme smo srečali tukaj, le samo malo čez mejo, Cortina d'Ampezzo, veste, ni daleč. Oni so pravzaprav prilagodili svoja pravila tako, da če nekdo odide, se mu članstvo zamrzne. In če pride nazaj, lahko živi. Ampak pravi člani so tisti, ki so doma in vzdržujejo ceste in se pravzaprav s skupnostjo in zemljišči aktivno ukvarjajo. Ne? Obratno primer v Mehiki, kjer so tudi zelo velike množice ljudi se odselile v Severno Ameriko, recimo, in imajo obveznost pošiljati svoje dohodke nazaj v svoje vasi. Tako da ta model živi povsod po svetu, samo ureditve so različne. A ne? Sužit, ne? 220 hektarov, veliko nerodovitnega, paša, govedi in tudi lov. Glejte, oni omenjajo lov. Zelo pomembno je recimo ena ugotovitev, ki so, jo, so bili na ministrstvu tudi zelo presenečeni. Jo, te vasi pa med seboj sodelujajo. In ravno pri Sužidu je navedeno, da v bistvu starim selom sodelujejo. Ne? To sodelovanje med vasmi za agrarne skupnosti ni neka silna posebnost. To deluje posod. Ne? Vsaj po 80-ih, bi rečla, pričevanjih sodeč. In seveda ljubin. Ne? 80 ovac, mlečne krave in pa celo objekt. Morda ga nekateri poznate. In zdaj smo tako rekoč doma, v Tolminu. Tu navajajo pri upisu sodelovanje s Triglavskim narodnim parkom in pa zavarovanim območjem kot Natura. To so spet posebni izzivi. Kako uskladiti gospodarjenje skupnosti z nekimi pravili igre, da rečemo, nekih inštitucij, ki so v istem prostoru. A ne? Vse tri agrarne tukaj le navajajo tudi kar velik problem lubadarja ali pa drugih poškodb gozda, a ne? Kar pomeni, da že prihaja do učinkov podnebnih sprememb. Ne? In to je resen izziv in agrarne skupnosti pri tem, pri odzivanju na to ne smejo in nikakor ne smejo biti same. A ne? Lahko pa zelo veliko znanja in veščin pravzaprav prispevajo v razmisleke, kako naj se naša družba odzove na vse nižjo, bi rekla, podtalnico, pretok rek, količino snega in tako naprej. A vidite, lastniki škode, piše pri agrarni skupnosti Stržišče, sproti sanirajo. Bom zdaj mogoče en utrinek iz svojega življenja povedala. Jaz sem na podeželju v okolici Ljubljane doma in tam seveda, kadar zapade sneg, vsi lopate in kidamo. Ne? In ko sem eno obdobje živela v Ljubljani, sva z možem naredila isto, vzela lopate in sva šla kidat in sva ugotovila, da se vsem to zdi zelo čuden. In so rekli, počakajte, tam so službe plačane za to, ne pretiravajte, se bojo prišle. Ne? To je drug način delovanja, drug način razmišljanja. Ne? In ta dva različna načina se bi morala verjetno, ali pa tudi nas bojo okoliščine prisila, da se bosta zbližala. Zato je ta sam aktivnost, ki izvira iz članov samih, tako zelo pomembna. In tak velik zgled, bi rekla, za generacije. Nikogar ne želim prehitro preskočiti, ampak da ne bom predolga, bom šla kar naprej.
kaj pravzaprav pod črto lahko povzamemo? Da se vloga agrarnih skupnosti spreminja. Če so bile nekoč del agrarne proizvodnje, so danes še vedno del agrarne proizvodnje, ampak poleg njega tudi veliko več. So varuhi, bi rekla, biodiverzitete, ekoloških vlog, vseh ekosistemskih storitev pravzaprav. Še zlasti tistih regulativnih, za katere pravzaprav malo kdo skrbi. Odziv na izzive narave pravzaprav je vedno pozitiven. Vse narava je močnejša od nas in pravzaprav se ji prilagajamo, se učimo in to agrarne ves čas kažejo. Na izzive družbe pa nismo tako zelo dobronamerni. Moti nas, če ministrstvo ukine neko domačo inštitucijo. Moti nas, če nam naloži dodatne stroške zaradi dedovanja, zaradi vračil. Na razne načine na to reagiramo in navznotraj to še gre z zagotavljanjem pravičnosti, distribucijo koristi in tako naprej, navzven pa pravzaprav se razvije nezaupanje, nasprotovanje, neka negotovost, neka trma v obdobju res hudega pritiska tudi umik v neformalno delovanje. A ne? Tako da to je vse tisto, kar tiste, ki so izven agrarnih, lahko o naši družbi, o delovanju države in posameznika nekaj nauči in pravzaprav prizna, da ta umestna plast, organiziranosti, skupnostna plast, niso samo agrarne skupnosti, skupnostna je bistveno bolj prožna, bolj prilagodljiva in na njo imamo več vpliva. A ne? Težje je vplivati, bi rekla, na Ljubljano, kot pa na neko skupnost, del katere sem. No, prav o tem sem zdaj govorila, da pravzaprav iz ene proizvodne vloge je zanihalo, da nihalo nekega delovanja, ne samo tudi v proizvodne, ampak tudi v tiste, ki nimajo, ne temeljijo direktno na prodaji lesa ali pa nekih proizvodov, ampak na rekreaciji, turizmu, varovanju narave in tako naprej. Tudi od naših odzivih sem že nekaj rekla, kadar se nekaj trenutnega plas, recimo, zgodi, se odzovemo vsi burno in takoj, vsaj velika večina. Na srednji rok se prilagajamo, učimo. To vsi, ne samo agrarne. Na dolgi rok pritiska, veste, 30-40 let ukinitve in razlastitve, pa je pravzaprav treba priznati, da je neverjetno, da so agrarne sploh obstale. Zdaj prehajam v zadnje 3-4 prosojnice, kjer želim pa vas izvati. V agrarni družbi je pravzaprav, ni bilo pravzaprav veliko uporabnikov zemljišča, ampak je bila vas uporabnik svojih zemljišč. Razmejena z sosedno vasjo, sodelovala in tako naprej. Danes, ko rekreacija pride, turizem, vodno gospodarstvo, park, še izobraževanje bi zdaj na prostem se moralo čim več odvijati, je na istem prostoru en kup uporabnikov. Na kakšen način se usklajujete? A se? A govorite? Ali je nezaupanje prišlo vam? To je en izziv pravzaprav. In problem sploh ni pri tistih, ki spoštljivo komunicirajo ali pa tudi veliko vedo o vas. Zato je ta knjiga pomembna. Da kdo ve, da obstajate in kakšni ste. Ampak tisti, ki ne poznajo ekosistemov, tisti, ki vas in drugih lastnikov ne poznajo in drugih uporabnikov, ki samo pridajo in tisti pa so problem. A ne? Tako da upravljanje s prostorom in pa skupnostjo postaja veliko bolj zahtevno in veliko bolj dinamično. In zakaj sem zakonodajo pustila neodebeljeno? Zato, ker ta zakonodaja tako ali tako je in bo in je bila in jo bomo upoštevali čim bolj seveda, ampak ker je pravzaprav ta domača pravila tako zelo dragoceno ceniti in tudi negovati in tudi posodabljati. No, da ne bom predolga,
to lahko tudi, ko boste kasneje to kaj pogledali. Ampak to skupnostno upravljanje, kdo ogroža? Ali ga sploh kdo ogroža? Ja, apetiti po zemljiščih. Ali pa neznanje ga ogroža. Ali pa gora ljudi, ki nima nobene osebne izkušnje z naravo, se usede na kolo in ali pa gre v kakšnih petkah v visoke hribe, recimo. Ne? Skratka, to skupno je treba poznati, negovati, ohranjati, ne vem, o njem govoriti, da se začuti. Ne? Krepijo ga pa identiteta skupnosti in njena moč. In če ste ohranili to obliko organiziranja in življenja, tudi skozi več generacij, potem to identiteto in moč imate. Tako brez dodatnega dela. Obstaja in je vaš adut, vaš džoli. A ne? Pomembno je pa seveda tudi odprtost, učenje, prilagajanje tem novim uporabnikom, komuniciranje z njimi, prilagajanje pravil in pa tudi promocija vaših veščin in znanj. In če pogledamo pravzaprav metuje argumente za tak način dela, so v različnih državah v oklepaju, vidite jih navedene, zelo različni. Tule v bližini, sploh v Italiji, je pravzaprav sprejet ustavni zakon, ki to umestno obliko visoko protežira. In avtor tega ustavnega zakona je bil v Ljubljani na Akademiji za znanost in umetnost in je pravzaprav Sloveniji dal velik zgled in tudi veliko oporo pri posodabljanju zakonodaje. To je gospod Grossi, ustavni sodnik, se boste najbrž spomnili, če kdo sledil. Ampak ta trajnostni vidik, da je narava nujna za naše preživetje, je pri njih prevladalo, da je ta ustavni zakon bil sprejet. Medtem, ko v Veliki Britaniji so pa svoje skupnosti razgradili in oni s čemerkoli, z raznih projektov, da bi samo kakšna vas ali pa mogoče krajevna skupnost zaživela, da bi se ljudje poznali, da bi mogoče začeli se kaj več pogovarjati, to pri nas nikakor ni potrebno, čeprav nikoli ni dovolj zrela skupnost. Ne? Ampak argument za to obliko v Veliki Britaniji je popolnoma drugačen kot v Italiji. Na Nizozemskem so v glavnem zgodovinari tisti, ki to potiskajo naprej. Z argumentom, da če je nekaj toliko stoletij preživelo, da ni govora, da zgubimo ali pa da slabo poznamo. Švedi pa obratno, oni bi pa želeli na severu podpreti kogarkoli, ki zemljo dela. Tako da lejte, paleta argumentov, ki je pisana. Ne? Poljaki, Slovaki pa pravzaprav neko obliko upornosti ali pa tradicije, varnosti tudi. Ne? Tako da tukaj lejte je 8 pravil, ki so pa v teoriji znana, pa so zelo domača. Seveda, če želimo skupnost imeti, moramo vedeti, kje so meje. Kdo so člani in kje so meje zemljišč. To ni nekaj zelo teoretskega, to je zelo konkretno. Pravila od 2 do 5 pravijo, da pravzaprav se mora skupnost, ki živi na nekem območju, sama zmeniti, kakšna so pravila rabe zemljišč, da zemljišča ne bodo uničena. In to ve vedno vsaka skupnost sama bolje, kot nekdo z ogromno podatki, zato ker nikoli ni nekdo, ki ne lokalni opazovalec, nikoli ne ve enako veliko, enako podrobno, enako dinamično, kot nekdo, ki nekje živi. In to je njegova moč in prednost pred vsemi drugimi. Seveda je zelo dobro vedeti, da obstajajo konflikti vedno in povsod v Sloveniji, na Goriškem ali pa v kakšni drugi regiji v Sloveniji ali pa v kjerkoli po svetu in obstajajo seveda tudi mehanizmi razreševanja. Tale točka 8 je pa tista, da pravzaprav država mora dovoliti ali pa priznati, podpreti delovanje. A ne? Kakšna je torej prihodnost? Vstopiti v javnost, biti ponosen na to, kar imamo in tudi drugim, kaj bi rekla, odpreti vrata v boljše razumevanje skupnostnega delovanja. Mediji promovirajo čudo enih stvari,
Ma jaz nisem še prav veliko slišala, da bi agrarne skupnosti promovirala. Ne? Posnemati, promovirati, ja, kot model, ne samo, to je pa Trenta, ne? Ali pa to je pa, ne vem, če Soča. Tudi, zakaj ne, si zasluži. Ampak gre pravzaprav za model in kdor ga zna živeti, lahko druge zelo veliko nauči. A ne? Hkrati pa idealiziranje v bistvu ni utemeljeno. Tudi tukaj je, toliko kot je v realnem življenju težav, je tudi seveda v agrarnih skupnostih. Eno od takih trditev recimo je bila, vse je vsaka agrarna drugačna. Vse niso vse na... Seveda, se vsaka živi na drugačnem zemljišču. Ne more biti drugač. Tako da potrebno je ja v prihodnosti prilagajanje s premembam in kar trdo pogajanje, zato da se prizna ta oblika. In tukaj je velika uvera to, da je javno promoviran globalni trg. Agrarne imajo lokalni trg. Ne? In zakaj bi bilo to slabo ali pa manj vredno? Ne? Ni. Ja, skratka, samozavestno nadaljevati s transparentnostjo in konsenzom, ne samo agrarnih, ampak v vsaki skupini in skupnosti, omejevati individualno distribucijo in pa poskušati vplivati na tiste, ki prihajajo v prostor. Lepa hvala. Prostite, če sem bila predolga, ampak hvala lepa. Lepa Nevenka, za to predstavitev si bom dovolil vzeti prvih nekaj minut razprave, da sam postavim kakšno vprašanje, potem pa vabim, da se priglasite k besedi, kakšno vprašanje v komentarju, vse je dobrodošlo. Zdaj, ko sem vas poslušal, dve besedi sta mi šli skozi glavo. Ena je samoupravljanje in druga je demokracija. Zdaj, prva ima konotacijo nekega časa, ne, mogoče sama beseda ne pomeni tega, kar si predstavljamo. Druga je pa nek uvoz, ki smo ga na nek način prenesli k nam, pa spet ne na način, kot je izhodišče same besede. Se vam zdi, da obe besedi na nek način opredeljujeta to, kar je izročilo agrarnih skupnosti? Absolutno. Samo upravljanje, ja, lahko bi rekel, ker je vsaka taka skupno, vas, jaz bi rekla rajši vasa, ne, samo zadostna, se pravi, se mora tudi upravljati sama. Zelo veliko bi nas pa moglo naučiti to, da pravzaprav en model ni kar preprosto prenosljiv na drugo raven, se pravi, kar cela država ali pa po možnosti cela Evropa. Ne? In od zgore na vzdol upeljano načelo, recimo samoupravljanja ali pa enakosti, je nekaj povsem drugega kot iz skupnosti izraslo načelo. Ne? Tako da tukaj je lahko zgodovinski poskus, ki je bil zelo drag, ne? Lahko to imenujem, ampak na vsak način je načelo samo organiziranja nekaj pozitivnega. Ne? Ne pa tako preprosto prenosljiv, da bi drugim velel. Ne? In ravno to agrarne kažejo. Vsaka je drugačna. Tudi detajli upravljanja, recimo kako pogosto se upravni odbor pa nadzorni odbor srečata, že med vašimi primeri so rahle razlike. Hvala Bogu. Tudi v naravi je pestrost zagotovilo moči. In nasilno poenotenje je naredilo že zelo veliko škode. Zdaj, o demokraciji, zelo visoka beseda, ne? Ne vem, če bi, sigurno so ena, ali pa bi rekla, saj v mednarodnem prostoru tako obliko soupravljanja ali pa skupnostnega dela imenujejo demokratično. Zakaj sem rekel demokracija? Zato, ker to je imperativ današnje družbe, ja. Glede na obstoj in na trajanje in na vpetost agrarnih skupnosti, pa vendarle očitno nek model lahko funkcionira, čeprav ni demokratičen. Beseda sama izvira iz Grčije demos, da je pravzaprav, da so tudi ljudje imeli besedo, ne samo en avtokrat, ne, to, kar zdaj v medijih tako žalostno poslušamo. Ne. Ampak kdaj je, a je družina recimo demokratična, ko otroku reče, da naj ne vtika roke v ogen. Ne.
Tako da tukaj jaz ne bi črno-belo gledala, vsekakor pa pameten predsednik vodi tako, da mobilizira znanje vseh, ne samo sebe. A ne? Hkrati pa usklajevanje v veliki skupini je pa lahko dolgotrajno in če imaš plas za vasjo, se nimaš časa zelo veliko usklajevati. A ne? Tako da to je tisto, kar je pravzaprav vsaka agrarna odlično, ali pa vas, ne, odlično znala tisto pravo ravnotežje, kdaj mi o eni stvari debatiramo in mobiliziramo čim več vidikov, čim več znanja, kdaj pa rečemo, ne, je vroče, moramo takoj. A ne? In to je, tega ni mogoče predpisati, ne? In reči, ja, si demokratično, ne? Pač zgodovina kaže tudi negativne vidike tega. Ampak z jasnimi pravili, napisanimi oziroma nenapisanimi? Ja, to nisem danes rekla. Torej, vasi so včasih imele zapisane statute. V času vojn so se mnogi seveda zgubili, bili so požgani. Zato zdaj obstaja, in to je Ministrstvo za kmetijstvo pripravilo en pravni osnutek statuta, takega splošnega, zato velika večina agrarnih ima statute in ta pravila so strašno važna. Ampak jaz bi opozorila na razliko med dvema tipoma. Eno so zapisana neka splošna pravila, ki se jih držimo. Eno so pa pravila konkretne rabe in ta so tista važna. A ne? Kako v konkretnem primeru ravnam? Zato, ker vsakega pravila v bistvu ni mogoče vedno in dovolj precizno zapisati. Sploh pa se otroci pravzaprav od nas ne učijo po seznamu pravil, ampak nas gledajo. A ne? Ravno ta učenje z gledom je, jaz bi rekla, v Sloveniji zelo močna kultura. No? Mislim, v primerjavi z drugimi, kar sem videla, kar sem uspela videti, se mi zdi, da smo odlični. Prej ste rekli, da je knjigo podprlo Ministrstvo za kmetijstvo. Po vsebinah bi to lahko bilo Ministrstvo za gospodarstvo, pa Ministrstvo za kulturo. Dejansko gre za neko izročilo naroda v nekem prostoru, ki se je utrjevalo skozi leta in leta. Res je. Moram tudi reči, da se Ministrstvo za kulturo zelo zanima, za, ne samo za knjigo, ampak pravzaprav smo v dogovorih, da se to obliko gospodarjanja in skupnostnega upravljanja pravzaprav tudi upiše v register nesnovne dediščine. Druga ministrstva pa, mislim, tudi mi nismo in posebej tega še predstavljali. Na prvi pogled, taka ureditev mogoče izgleda arhaična, preživeta, se opravičujem za izraze, ampak vendarle človek dobi občutek, da je ta oblika nastala, preživela zaradi ekstenzivne rabe, ki je seveda prišla zaradi omejenih dejavnikov, ki ste jih prej lepo našteli. Je prostor za tak način delovanja v sodobni, tržno-kapitalistični družbi, po vašem mnenju? Mislim, da bodo to mladi sami premislili, povedali in prakticirali naprej. Sama ne dvomim, da je prostor. Razmišljam recimo o novih oblikah, popularen izraz coworking, inkubator, vse to temelji na deljenju znanj, na sodelovanju, na vključevanju, na premoščanju razlik v starosti. Skratka, gre za model, ki ga prenašamo iz nekega vzorca v nove oblike in to je neka modernizacija. Ja, bi pa ob tem opozorila prav na primer recimo car sharinga. Ne? Gre za deljenje, seveda. Ampak tudi to so pravzaprav tržniki znali lepo tržiti. Nekdo služi iz tega, da se avto med več, da ni lastniški, ampak se ga v bistvu deli. In je to, bom rekla, zdrs je zelo blizu med trgom in resničnim delitvijo. A ne? Tako da tukaj pozdravljam vse te oblike, in hvala Bogu, da jih preizkušamo, biti moramo pa kar kritični opazovalci in tudi kritično moramo to vrednotiti. No? Ne kupiti jih vsake stvari takoj. Glede na to, da ste poznavalka tega področja, če bi imeli tukaj zadi neko zasedanje županov, kaj bi rekli o agrarnih skupnostih? Župani, mislim. Ne bi vsi rekli istega.
Nekateri odlično sodelujejo in obstajajo primeri, kjer lejte, v zakonu je bilo, da pravzaprav, če ni dediča, gre tisti delež tistega zemljišča pravzaprav občini, ki pa je dolžna to dati potem nazaj krajevni ali pa agrarni. In nekatere občine so zaradi odseljevanja iz vasi kar veliko zemlje dobile na ta način in jo uspešno tržile na trgu. Taki župani ne bi bili zelo veseli, a ne? Tako da, tako kot posod, zelo različne bi bile. Ne bi bil harmoničen zbor. Prej ste na nek način že odgovorili na moje vprašanje. Jaz sem si zapisal tako, moška domena, pika, klicaj. Ne? Kakšna razlaga za tem? Zakaj je tako? Zakaj... Izvor je jasen. Če je to bila agrarna proizvodna in to v tako težkih pogojih, potem je bila delitev dela med moškim in žensko pravzaprav logična. In to je ostalo. A ne? Ampak to danes prinaša ene nove vidike, pomembne vidike. Zdaj bom pa iz svojih izobraževalnih izkušenj, recimo celo izobraževanje je zelo feminizirano, kar ni dobro. A ne? In potegneno iz prostora v učilnice, kar spet ni dobro. Se pravi, manjka moška komponenta, manjka prostorska komponenta in za izobraževanje je to zelo velik zalogaj. In se obračam na publiko, vprašanja, komentari. Edino, kar bi prosil, da počakate na mikrofon, zato ker dogodek snemamo, bi ga radi dali še komu, da ga kasnej pogleda, ki danes ni z nami, tako da kolegica bo stopila do vas. Tako da, če je kdo v tem trenutku, prosim kar. Marko Pretner, agrarna skupnost Trenta. Jaz, ko sem, mi smo se prvič srečili v Trenti po tremi leti in sem se rekel, da bi to morali vsi slišati, ne samo člani agrarne skupnosti, ampak predvsem, ampak tudi, ampak predvsem, no, podporne institucije oziroma podporno okolje, v katerem agrarne skupnosti živijo. Tako da sem vas na tem mestu prosim oziroma dajem pobudo, da se bomo še kdaj dobili na tem delu Soške doline, predvsem mislim na Bovško občino oziroma na zgornji del doline Soče, ker mislim, da je petost ali pa ozaveščenost o tej obliki skupne lastnine ima še veliko prostora, no? Je treba še veliko postoriti. Tako da, meni je stavljal obe vaši predavanje izjemno všeč in sem v vsaki vaši besedi videl tudi našo agrarno skupnost, tako ali drugače. Mogoče pa še to, da se mi zdi, no, da, tako kot ste sami rekli, no, vsaka agrarna skupnost je svet zase. Naše agrarne skupnosti so postavljene v Bovški občini, kjer je praktično zelo malo zasebne lastnine. Občina je, mislim, da je največja občina, oziroma občina, ki ima največ gozda v svoji lasti in ima tak občutek, da so agrarne skupnosti oziroma lastniki, agrarne skupnosti oziroma lastniki, člani agrarne skupnosti nekako zapostavljeni oziroma jih potem ostala skupnost gleda kot nekako, da imajo eno dodatno možnost več in to očitajo po posoje. Ne? Jih ne, zaradi tega imam čutek, da jih nekako pa nas izpostavljajo kot neke, so bile agrarne skupnosti in v enem času sprejete kot ne pridi pravo prostor. Tako za izziv, ko bote spet prišli v naše kraje. Hvala lepa. Kar naprej še koga, pa potem pokomentiramo. Duša Čopi, agrarna skupnost Česoča. Jaz nimam namena, ne vem kako vsega skupaj komentirati, ker je teh zadev polno, ampak bi samo na eno
temo, ki jo je gospa Nevenka omenila, bi se obesil z našim primerom. Ne? Gre tu predvsem za to, za napisana pravila in pa dejansko uveljavljena pravila, ki se razlikujejo od primera do primera. Ne? Mi smo pred leti, še preden smo se registrirali po novem zakonu, smo napisali in sprejeli en pravilnik za drva, ne? Kako bomo drva pač delili v vasi. In smo določili tri kategorije, sicer tisti, ki so člani agrarne skupnosti, tisti, ki so dediči, ne, tu so prišli v poštev pač več družin, in pa tisti, ki niso, so samo člani lokalne skupnosti. No, potem pač to smo sprejeli, smo določili te kategorije, plačilo je bilo pač odvisno od tega, tisti, ki so bili člani, so plačali za drva najmanj, tisti, ki so bili dediči, so plačali največ in bile člani, samo krajani so plačali pa največ. No, potem je pa prišlo, smo se registrirali po novem zakonu in zdaj je ratal problem, ne? Zdaj, lastniki so bili registrirani, niso pa kurili na drva, ne? In zdaj, tisti, ki je pač bil v takem položaju, je recimo se je zgodilo, da je pač je dal vlogo za drva, jo je pa, tista drva je potem dal ali sinu, ki je živel v drugem gospodinstvu, ali pa, ne vem, sosedu, ali pa je tudi prodal. Ne? Zdaj, v tistem našem pravilniku te kategorije ni bilo, ne? In še vedno so nekateri, ki nasprotujejo temu, ker smatra se, in to je tudi jasno, da če si lastnik deleža in da si upisan lastnik, torej imaš pravico do drv. In tista drva, ko jih enkrat imaš, so tvoje, z njimi delaš kar hočeš, to je tudi od našega združenja prišlo uradno tolmačenje, ampak nekateri še vedno se držijo tega, da pač drva, ki jih lahko pokuriš, so lahko samo tvoja, ne pa delež v tej skupnosti. Ne? Tako da, ne vem, če sem bil dovolj jasen, ampak pač to je ena zgodba in takih zgodb je polno. Bi pa še dodal, da mi se ne ukvarjamo samo z gozdom pa z gozdnimi cestami, ampak se moramo ukvarjati tudi z upravno enoto, z sodiščem, ker zemljišča, ki smo jih dobili vrnjena, so bila prej predvsem od občine, takrat še Tolmin, verjetno, smo dobili vrnjeno s cestami vred. Ne? Na teh zemljiščih so ceste, so lokalne ceste, ki so pisane v register na občini. In zdaj bo treba to urediti, se pravi odmeriti in pač z občino nekako ali zamenjati, ali odkupiti, odprodati,
Zato, ker prejšnji bo zakon o tale o nepremičninah, ne? In tam bojo ceste precej bolj obdavčene, kot pa naša navadna zemljišča. Zdaj, mi se upadamo tudi z zadevami, ki so predvsem turističnega značaja. Na primer, dobili smo prošnjo od društva, kolesarskega društva Dolina Soče, ki bi radi naredili kolesarski poligon. Smo se dogovorili, sklenili z njimi pogodbo, oni že delajo na tem in smatramo, da je to tudi naš dolžnost, da pomagamo v lokalnem okolju. Plus urejamo območje pri ob Soči, ob vhodu čez Sočo, kjer tudi smo naleteli na polno problema od tega, da smo morali neko študijo od strokovnjaka za vode dobiti, da lahko gremo naprej, da pridobimo gradbeno dovoljenje, plus da so tudi nekateri člani, ki niso voljni pač iti v take zadeve in pač vidijo samo prihodek, ki ga ne delimo, ne, kar vse vlagamo nazaj v in gozdne ceste in v to moče, kjer, o katerem se zdaj govoril. Tako da, to je, ko bi rekel, taka tak kompleks tega, da je težko v parih besedah povedati in je pač bi se strinjal z Markotom, da na to temo pač se še večkrat dobimo, predvsem mi od Humanida na vzgor, recimo, pa od Žage na vzgor, da ker pač je naše okolje tudi postaja vedno bolj obremenjeno z enomožičnim turizmom. Upam, da vas nisem preveč zamoril, ampak pač se odločil, da malo potrebno povedam. Hvala lepa. No, kar je gospod nakazal, je v bistvu ta širina, kompleksnost delovanja, neke amaterske, polprofesionalne, če lahko rečem, skupine, kjer pa na vse to vprašanje odgovarja en zakon. In je verjetno to problem. Zdaj vem, da vi niste z ministrstva za kmetijstvo, ki je pristojno, ampak mogoče čisto vaš osebni pogled, a je mogoče to kompleksnost, ki se razvija na tisoče en način sploh zapisati v en zakon, ki služi agrarnim skupnostim in neobratno. Seveda je lahko zelo odgovori dal pa ne, ampak mogoče dva stavka. Ideja države, da vse lahko zapišemo zakoni in jih idealno med seboj uskladimo, je utopična. Ne? In nekaj časa je šlo v smer zakon za to, stvar za ono in za tretjo. Zdaj smo na točki, ko je zakonov noro veliko, med seboj niso dobro usklajeni in pravzaprav se vrača poudarek zopet lokalnim skupnostim. Skratka, v trendu ste, da tako rečem. Ali pa za mlade je to pomembno, a ne? Ker pravzaprav so tudi izzivi zelo kompleksni. Segrevanje podnebja ne moreš rešiti s tremi, štirimi zakoni, tudi če so še tako dobro usklajeni. To je zelo kompleksno vprašanje in samo nekdo, ki v prostoru živi, se med seboj, tako kot ste super naslikala, ne? Mi imamo lahko lepe ideje in pravila, ampak v realnosti zaživi malo drugače tukaj, malo drugače tam. In enak odgovor je bil recimo za župane, a ne, recimo v Bohinju,
to s cestami krasno rešujejo v soglasju v med agrarnim in županom, ne? Pač posod pa ni tako. Ne? In vsake konkretne okoliščine, konkretna konstelacija je tista, ki vso to kompleksnost pa zajame. Zato nikakor ne pričakujem, da bi en zakon, niti 10 zakonov zadeve res uredil. Sploh mislim, da ni mogoče kar urediti pa odkljukati. Ne? To je stalna dinamika, v kateri pravzaprav vidim velik izziv v tem, da se narava tudi spreminja. A ne? Ker odnosi med ljudmi so zelo dinamični, se brusijo, jih moramo ves čas urejati, pa nikoli niso urejeni, ampak mi imamo zdaj še eno okoliščino, to, da se narava spreminja. In ni prav, da bi samo lastniki reševali in se odzivali na to. Tudi tisti, ki sploh nismo prisotni, tako naprej, smo dolžni in poklicani se tudi upet, kako in na kjere načine, pa pravzaprav verjetno domačini poveste prej, kot pa neka država z zakonom ali pa s kakšnimi denarji. Ne? Recimo tukaj v sosednji Italiji, alpski del, torej bom rekla še širše, Alpe so rezervar vode in v njihovem vznožju so mesta. In tukaj v Padski nižini, a ne, so ogromna milijonska mesta, ki potrebujejo vodo. In ideja, da se to vodo hribovcem plačuje, je preveč preprosta. Tako enostavno pač ne gre, a ne, da se urbano prebivalstvo z dodatnim, ne vem, koliko evri zaračuna, pa bo vse rešeno. Ne, to so zelo kompleksne stvari, ki jih samo z zakonodajo ali pa samo z denarjem pač ni mogoče rešiti, a ne. Rekli ste, da domačini vemo, kako je potrebno, zato da vas spet domačinom besedo. Tako je. Sem se hotela kar na vas navezati in sicer nekaj bi vas rada vprašala, pa mogoče tudi no, vse, ki ste v agrarnih skupnostih, eno ja, so agrarne skupnosti, drugo je skupnost na upravljanje nekega prostora, potem je pa skupna raba prostora. Vi ste nakazali, da ta prostor je nekako ali za turiste, ali za ne vem, nekoga, ki nabira gozdne sadeže, ali kakorkoli. Kako pa vi zaznavate pri njih te vrednote, ta prepričanja, da so le del tega skupnostnega prostora in da, ne vem, kolesari, a ne? Ali mogoče bi bilo treba res ta vaš pogled oziroma ta znanja ali pa ta trajnostni pogled z izobraževanji, potem izobraziti tudi širšo javnost, se pravi turista, ljudi, ki tukaj živimo in nekako preživljamo čas na teh skupnih prostorih. Oziroma, če ste že kaj naredili, delate v tej smeri, ali pa... Aha. Ajo. No, to je dobro vprašanje. Moram reči, da kaj dost v tej smeri mi nismo naredili. Razen, če rečem, da pač da smo recimo, ko smo dovolili temu pred leti je bilo to kolesarski izpustal neka taka zadeva, da smo pač zahtevali, da se tista drča, ki so jo s kolesi naredili, vzpostavi v prvotno stanje, oziroma zdaj mogoče se pravzaprav niti, zdaj niti spomniti ne morem, ne? Ker v bistvu načelo agrarne skupnosti je, da skrbi za okolje. Ne? Torej, vsak lastnik, tisti, ki je tudi tisti, predvsem tisti, ki je lastnik ena na ena zemljišča, pač skrbi za tisto zemljišče. In enako poskušamo tudi mi, čeprav biti lastnik sam ene parcele ali pa lastnik enega deleža na tem kompleksu, kjer je agrarna skupnost,
ni isto, ne? Ni, ker že po naravi smo ljudje taki, da, da kar ni čisto tvoje, te ne briga jih bolj tukaj, če je, ne? In se pravi, mi, prej sem omenil to, ta kolesarski poligon ali pa to urejanje, jasno je, da gledamo tudi skozi varovanje okolja in na to. In tudi se, ko bi rekel, podrejamo pravilom in zakonom, ki veljajo za vsa ta območja, recimo volna zemljišča, pa kmetijska zemljišča, pa kaj zvem, varovalni gozdovi in tako naprej. Tako da jaz ne vem, če sem vam odgovoril, ampak... Hvala. Sem povprašala, ker je že Nevenka prej nakazala, da dejansko zdaj bi vsi želeli, da se vse odvija zunaj, ne? Od izobraževanja v naravi in za naravo, tako da sam turizem, gozdni sadeži, zelišča in tako naprej, verjetno zaradi teh, bom rekla, pogledov ali pa nega trajnostnega preživljanja prostega časa, da, da se bo vedno več ljudi zadrževalo v teh delčkih, ne, pa bo vedno več uporabnikov tega, bom rekla, skupnega oziroma agrarnega prostora, več ljudi bo koristilo, ne, ja, se tam zadrževalo, tako da, bolj, zato sem rekla, če mogoče se to že kaže, ali pa ta odnos uporabnikov, ljudi, ki hodijo, pa tam opravljajo, mislim, neke, tako bom rekla, a, hobi ali kakorkoli odnos, če je tak, da potem bi ga lahko poimenovali, a ne? Da ste vi zadovoljni, no? Mislim, zadovoljni. No, zadovoljni ne smemo biti, ne? Zato, ker prihaja vse sorte. Vse sorte ljudje prihajajo. No, je pa to, da smo verjetno tudi z našo pomočjo omejili te s temi z motori naravi, ki so se vozili tam pod obsočje, recimo po tistih kolovozih, ali pa celo po tej naši novi vozni cesti so pač poskušali se voziti, oziroma moram reči, da je tu, ja, od tom RTV-ja smo dobili celo prošnjo, da bi se ta gozdna cesta vključila v neke povreku javne poti, kar smo pač nismo pristali, ker kdo želi se rekreirati peš ali pa tudi z gorskim kolesom, lahko kadarkoli gre, da bi pa javno v nekih zemljevidih to oglaševali oziroma promovirali, tega za to pa nismo. Ker mislim, da tudi na ta način varujemo to naše okolje. No, malo gledam na uro, zato predlagam, da gremo še naprej, da ne bomo predolgi. Dve šolski uri menda lahko zdržimo brez pauze, tako pravijo. Glede na to, da ste gozdarka, specialistka za agrarne skupnosti, ne smeva mimo gozdov. Prejšnji teden smo slišali, da v luči sprememb, ki se dogajajo, podnebne in drugačne, se v bodočnosti pričakuje tudi sprememba gozdnih sestavov, več ekstremnih dogodkov, žledolome smo že doživeli na različnih območjih tega konca. To so veliki izzivi tudi za agrarne skupnosti in posledično posamečne udeležence teh procesov. Ja, lepa hvala, to je odlično. Zdaj ste mi dali stočnico, res dobro stočnico.
Marsikdo danes tule bo rekel, pa sej mi nismo nič posebnega pravzaprav. Sej to nekdaj bilo, kaj zdaj smo mi nekaj posebnega. Ampak prav to, kar ste vprašali, sem jaz pred par leti poskusila izmeriti. In sicer na 2014 je bil žled po vsej Sloveniji, se boste spomnili. In vprašala sem se, kater tip lastnikov se pa je na to veliko površinsko, res ekstremno poškodbo gozda, ki je sledilo naslednje leto še razmnožitev lubadarjev in tretje leto še hudi vetrovi. Kater tip, se pravi individualni lastniki, država, občine ali agrarne skupnosti. In lahko si seveda predstavljate, da je bila moja hipoteza, sigurno so se agrarne najboljše odzvale. In odgovor kolegov na ministrstvu in pa v stroki je bil, zakaj, nimajo opreme, nimajo dovolj znanja, to so res ekstremne in veliko površinske poškodbe. In smo analizirali vse odločbe, se boste spomnili, Zavod za gozdove je dajo odločbe za pač seveda spravilo poškodovanih gozdov, poškodovanega lesa. Analizo smo naredili za območno enoto Postojna Zavoda za gozdove in 10-krat boljše so se odzvale agrarne skupnosti, kot vsi ostali. Kaj točno to pomeni 10-krat boljše? 10-krat hitreje. Se pravi, nekaj je v agrarnih, da so bile hitrejše. Jaz sem, ni to zdaj dokazano, ampak pravzaprav edina misel je, vedo, kaj to pomeni. In so se takoj usedle skupaj in so takoj odreagirale, medtem ko ostali, torej posamezniki so zelo različni, nekateri odseljeni, bolni, ne znajo, nimajo opreme, zgubljeni z vidika znanja, kaj, a zavod je treba poklicati. In to traja. In če zamudiš, pride lubadar in je škode še več. Se pravi, nekaj je v tej, ali pa smo rekli, moški družbi z veliko znanja in izkušnjami, ki je pognalo v območni enoti Postojna pravzaprav vaščane, da so se takoj zbrali, poiskali gozdarja, se povezali z Zavodom za gozdove, območno enoto in speljali spravilo tega lesa, zato z lubadarji sploh niso imeli težav. To pa je v obdobju ogroženosti gozda zelo pomemben signal. In bil je tako visoko statistično značilen, da nihče ni mogel podvomiti v te podatke in v te rezultate. Torej, ne govorim na pamet, da ste dobri ali pa ste pomembni, da od vas se moramo marsikaj naučiti. Ne v smislu, da bi zdaj, ne vem koliko, kot ste rekli, zaščitalo okolje z ne vem kakšno promocijo, ampak vendar le dal vedeti, obstajamo in ste na našem zemljišču. Bom kar konkretna, recimo jaz delam v izobraževanju. Hvala, Patricija, res je, moda je, pejmo se učiti ven. In ko smo z ljudskimi univerzami že cel program, kaj bo vse zunaj, ko sem jih samo vprašala, sem nekaj, poslušajte, ma 3/4 Slovenije je zasebna lastnina. Res zakon opredeljuje prost dostop in to je velik dosežek. Lahko tudi neka polje debat ali pa nestrinjeno, ampak to v evropskem smislu je dosežek prost dostopa. Ne? In velika večina, 80% prebivalstva se s tem strinja. Ampak prost dostop do mere, ko prostor ni prizadet. A ne? In prav je, da nekdo ne načrtuje svojih dejavnosti na vaši zemlji, ampak ve, ne? Oni so me vprašali, joj, ja, res, to ni kar naše. A ne? Ne, to ni naše, to je od nekoga. In razmerje v vašem prostoru med količino narave pa količino ljudi, kadar ni turistov, ne? Je zelo korist narave. In je logično, da v bistvu je vam to samoumevno. Ampak v prostoru, kjer jaz živim, pa ni tako. In ljudje si gost ali pa zasebni gost seveda predstavljajo kot lovišče za svoje karkoli že. Ne? Tako da, so, ne,
je o tem pač potrebno govoriti in se tega zavedati, brez nekih velikih dram ali pa karkoli, ampak pač, da ljudje, ki v prostoru karkoli načrtujejo, so v dialogu seveda tudi z lastniki in z drugimi načrtovalci, no, da tako rečem. Ne vem, kaj še za en komentar bi vas prosil ob koncu, potem bi zaključila in sicer, če se postaviva oba v kontekst turizma, smo v dolini Soče z malo in z veliko začetnico in ko jo označimo z veliko začetnico, je to turistična destinacija, s katero se, upam, da vsi poistovetimo, ne samo prebivalci Posočja, ampak tudi Slovenci nasploh, da sodi to območje med najbolj privlačne. Kaj je razglednica Posočja, pa si bom drznil reči, da je to razglednica kulturne krajine, kombinacije povezanosti tega, če mu rečemo narava in tistega, kar je človek iz te narave potegnil na trajnosten način, kar radi rečemo, a je to ta popotnica agrarnih skupnosti, da bo razglednica kulturne krajine za turista tista, ki bo še naprej ohranjena, je to ta moderni vidik tradicionalnosti, ki ga lahko peljemo naprej? Ja, ko rečete besedo kulturna krajina, je vaš prostor zagotovo prepoznaven. Ne? In kulturna krajina pomeni najprej kulturne ljudi. In to je tisto, kar jaz opazim na tej razglednici in seveda agrarne skupnosti, pa tudi vsi drugi, ki v tem prostoru delate. In v tej luči ste lahko, ne ste lahko, ste že kar močan zgled in vam želim, da samo nadaljujete s tem, kar vas potrebujemo, naša javnost vas potrebuje, naši otroci, da tako rečem. Podpisano Nevenka Bogataj na razglednici. Tako. Hvala lepa. Hvala vam in hvala vsem seveda.